Lekcija 1. Pomen kostne gostote. Ohranjanje kostne gostote je ključnega pomena s staranjem, se vam ne zdi? Absolutno. Močne kosti so pomembne za splošno zdravje. Katere dejavnosti po vašem mnenju pomagajo pri tem? Vaje za nošenje teže so odlične za krepitev kosti. Ja, rad jih vključujem v svojo rutino. Katera je vaša najljubša vadba? Uživam v jogi, ker hkrati gradi moč in fleksibilnost. To je odlična izbira. Joga pomaga tudi pri ravnovesju, kar je pomembno za preprečevanje padcev. Točno. In tudi sproščujoče, kar je bonus. Ste že pred kratkim preizkusili kakšno novo vajo? Lekcija 2. Raziskovanje novih idej. Mislim, da je vredno raziskati in eksperimentirati z novimi idejami. Strinjam se. Inovacije pogosto izhajajo iz poskusa nečesa drugačnega. Katera področja po vašem mnenju imajo največ koristi od ustvarjalnega brainstorminga? Verjamem, da sta umetnost in tehnologija dve področji, ki uspevata na podlagi svežih idej. Absolutno! Sodelovanje lahko privede do neverjetnih rezultatov na teh področjih. Kako torej spodbuditi brainstorming v skupinskem okolju? Ustvarjanje odprtega okolja, v katerem se vsi počutijo varni, je ključnega pomena. Da, včasih pa lahko uporaba pozivov pomaga spodbuditi ustvarjalnost. To je dobra točka. Kakšni pozivi po vašem mnenju delujejo najbolje? Lekcija 3. Premagovanje sramežljivosti. Zdi se, da se nekateri ljudje v skupinskih okoljih borijo s sramežljivostjo. Da, običajno je, da se posamezniki počutijo tiho in ne začnejo pogovorov. Kaj menite, da povzroča to oklevanje? Mislim, da ima strah pred sodbo pomembno vlogo. Vsekakor. Lahko je zastrašujoče, če se postavite tam. Torej, kako lahko pomagamo tistim, ki so sramežljivi, da se počutijo bolj udobno? Spodbujanje interakcij majhnih skupin bi lahko olajšalo pritisk. To je odlična ideja. Manjše nastavitve so lahko manj zastrašujoče. In morda bi lahko začetek z ledolomci pomagal vsem, da se povežejo. Lekcija 4. Ustvarjalnost nadgradnje. Kaj je prva stvar, ki ste jo preuredili? To je bila stara lesena lestev, ki sem jo spremenila v knjižno polico. To se sliši neverjetno. Nadgradnja lahko resnično daje novo življenje starim predmetom. Absolutno. To je odličen način, da ste ustvarjalni in trajnostni. Kaj vas je navdihnilo, da začnete odkrivati? Želel sem zmanjšati odpadke in najti edinstven dekor za svoj dom. To je fantastična motivacija. Ste ustvarili kaj drugega? Da, sadilnike sem naredil iz starih pločevink. Izgledajo odlično. Všeč mi je ta ideja. To je tako pameten način za preoblikovanje. Lekcija 5. Izboljšanje prezračevanja. Razmišljal sem o tem, kako pomembno je dobro prezračevanje doma. Absolutno. Pomaga ohranjati udobno okolje, zlasti med intenzivno vročino. Katere rešitve bi po vašem mnenju lahko izboljšale pretok zraka?
Namestitev stropnih ventilatorjev je odličen začetek, razmišljam pa tudi o uporabi plošč za boljše prezračevanje. To je pametna ideja. To bi lahko resnično povečalo pretok zraka po celotni sobi. Da, prostoru pa lahko doda tudi estetski pridih. Ste že videli kakšne ustvarjalne načine za vključitev prezračevalnih funkcij? Videl sem nekaj čudovitih oken z žaluzijami, ki izgledajo elegantno, hkrati pa so funkcionalna. To je zanimivo. Neverjetno je, kako lahko oblikovanje ustreza praktičnosti. Lekcija 6. Deklaracija neodvisnosti. Zanimivo je, kako se zgodovina odvija med konflikti. Da, medtem ko je bitka divjala, so Teksašani v koloniji razglasili neodvisnost od Mehike. To je ključni trenutek. Kaj jih je motiviralo k temu? Iskali so avtonomijo in pravico do samoupravljanja. Neverjetno je, kako lahko odločnost privede do pomembnih sprememb. Absolutno. In pogum teh posameznikov je navdihujoč. Kakšne so bile po vašem mnenju neposredne posledice te izjave? Verjetno je spodbudilo boj za neodvisnost in motiviralo druge, da se pridružijo zadevi. Da, in to je opomnik na moč kolektivnega delovanja. Lekcija 7. Duh in refleksija. Zanimivo je, kako lahko duhovi simbolizirajo razmislek o našem življenju. Da, končno ga duh odpelje na cerkveno dvorišče, kjer stojijo med grobovi. To je moral biti zanj precej globok trenutek. Resnično poudarja pomen spomina na tiste, ki so prišli pred nami. Absolutno. Duh kaže na ime, ki lahko vzbudi toliko čustev. Točno, to je trenutek povezanosti in razumevanja. Kaj misliš, da se nauči iz te izkušnje? Opazil sem, da lahko rezervacija vnaprej resnično zagotovi dobro ponudbo. Absolutno. Vedno je bolje načrtovati vnaprej. Katere so nekatere prednosti, ki ste jih doživeli pri zgodnjih rezervacijah? Pogosto najdem boljše cene in več možnosti, ko rezerviram zgodaj. Da, in lajša stres zaradi dogovorov v zadnjem trenutku. Točno. Daje vam čas za raziskovanje različnih možnosti. Ste kdaj kaj zamudili, ker ste predolgo čakali? Ja, nekoč sem veliko izgubil v hotelu, ker sem okleval. To je pogosta situacija. To je opomnik, da ravnamo odločno. Lekcija 9. Ulov taksija. Ko ste zunaj na ulici, je ulov taksija včasih težaven. Vsekakor. Vse je v času. Samo dvignite roko, ko vidite, da se približuje razpoložljivi taksi. Točno. Kaj pa, če se ne ustavijo? V tem primeru bi lahko pomagalo poiskati postajališče za taksi v bližini. Dobra točka. Ali pa bi lahko namesto tega uporabili aplikacijo za skupno rabo vožnje. To je odlična alternativa. Pogosto je bolj priročno in lahko prihrani čas.
Poleg tega si lahko ogledate oceno voznika, preden vstopite. Točno. Varnost na prvem mestu, kaj ne? Včasih pa še vedno uživam na staromodni način. Strinjam se. Nekaj vznemirljivega je v tem trenutku v taksiju. Lekcija 10. Ponudba pomoči. Vedno je lepo pomagati, ko jo nekdo potrebuje. Absolutno. Odlično. Ali obstaja kaj, s čimer potrebujete pomoč? Pravzaprav poskušam organizirati svoj urnik za naslednji teden. Pri tem lahko pomagam. Imate načrtovalec ali aplikacijo, ki vam je všeč? Običajno uporabljam digitalni koledar, tako enostavno je prilagoditi dogodke. To je popolno. Omogoča vam tudi nastavitev opomnikov. Točno, včasih pozabim na pomembne datume. Vsi to počnemo. Vzpostavitev sistema lahko resnično pomaga. Torej, če vam pošljem svoj urnik, mi lahko pomagate rešiti? Lekcija 11. Prihajajoče volitve. Ste že slišali zadnje novice o prihajajočih volitvah? Ja, imam. Zdi se, da bo letos precej konkurenčen. Vsekakor. Veliko je kandidatov z različnimi stališči. Kaj menite o glavnih vprašanjih, o katerih se razpravlja? Zdravstvo in izobraževanje sta tokrat v ospredju. Strinjam se. To so ključne teme, ki vplivajo na vse. Ste se že odločili, za koga boste glasovali? Še ne. Najprej želim slišati več razprav in razprav. To je pameten pristop. Pomembno je biti popolnoma obveščen. Lekcija 12. Politične kampanje. Zanimivo je videti, kako se sčasoma razvijajo politične veščine. Da, tesno sodeloval v očetovi kampanji za predsednika leta 1988, je razvil veliko teh veščin. To je moralo biti zanj neverjetna učna izkušnja. Absolutno. Če ste v tem okolju, vas lahko nauči toliko o vodenju in strategiji. Kaj se je po vašem mnenju najbolj naučil iz te izkušnje? Verjamem, da je pridobil dragocen vpogled v javno nastopanje in pogajanja. Te veščine so bistvenega pomena v politiki. Resnično lahko vplivajo na uspeh kampanje. Vsekakor. Gre za povezovanje z ljudmi in razumevanje njihovih potreb. In kako učinkovito posredovati sporočila, kaj ne? Lekcija 13. Dokončanje načrtov. Popolno! Sporočite mi, ko boste našli hotel. Seveda. In potem lahko dokončamo načrt za naše potovanje. Lepo bo imeti vse vnaprej pripravljeno. Absolutno. To olajša potovanje. Imate v mislih kakšen poseben hotel? Gledam nekaj možnosti, ki imajo odlične ocene. To je pametno. Pregledi lahko resnično pomagajo zožiti izbiro. Da, razmišljam tudi o ceni in lokaciji. To so ključni dejavniki. Biti blizu znamenitosti je bonus.
Lekcija 14. Jablane kot spomini. Skozi to regijo je na stotine jablan. Te jablane so najbolj primeren spomenik Johnu Chapmanu. Neverjetno je, kako lahko narava tako spoštuje zapuščino nekoga. Da, in zagotavljajo tudi čudovito pokrajino. Všeč mi je ideja sajanja dreves, da se nekoga spomnim. To je živ poklon, ki še naprej raste. Poleg tega so jabolka tak simbol zdravja in vitalnosti. Točno, predstavljajo prehrano in življenje. Kaj menite, da bi si Chapman mislil o tej zapuščini? Lekcija 15. Razumevanje sosedov. Zanimivo je razmišljati o tem, da bi bil otrok ustvarjalca vsega. Da, potem je pripravljen videti svoje sosede na svetu. To je globoka misel. Kako misliš, da jih dojema? Predstavljam si, da kljub razlikam vidi lepoto v vsaki osebi. Točno! To je spomin na našo skupno človeštvo. In prepoznavanje povezav, ki jih imamo vsi, je ključnega pomena. Kakšni so po vašem mnenju načini za krepitev teh povezav? Preprosta dejanja prijaznosti lahko veliko pomagajo pri gradnji odnosov. Absolutno! Gre za doseganje in izkazovanje sočutja. Lekcija 16. Izdelava načrtov. Brezplačno! Kaj pa ta sobotni večer? Ali to deluje za vas? To se sliši odlično. Takrat sem na voljo. Popolno! Kakšne ideje o tem, kaj bi morali storiti? Mogoče bi lahko poskusili novo restavracijo v središču mesta. Slišal sem čudovite stvari o njihovem jedilniku. Da, in vedno je lepo skupaj raziskovati nove kraje. Absolutno! Poleg tega bo zabaven način za preživetje večera. Veselim se tega. Naj naredimo rezervacijo. Dobra ideja! Vedno je bolje imeti mizo zavarovano. Lekcija 17. Priročni razredi. Všeč mi je, kako lahko hočemo na tečaje, kadarkoli hočemo. To je tako priročno, še posebej, če imate zaseden urnik. Točno! Spletni tečaji omogočajo, da je učenje tako dostopno. Da, in omogočajo nam, da se učimo z lastnim tempom. Imate najljubši predmet, ki ga trenutno študirate? Zelo uživam v svojem tečaju digitalnega marketinga. To se sliši zanimivo. Danes je to tako pomembno področje. Absolutno. In veščine, ki se jih naučim, se lahko uporabljajo na številnih področjih. Ste našli kakšne posebne izzive pri spletnem učenju? Lekcija 18. Spomin na žrtve. Pomembno je, da se spomnimo vseh ljudi, ki so umrli za svojo državo. Da, te žrtve ne smemo nikoli pozabiti. Vsak človek ima svojo zgodbo in razlog, zaradi katerega se je boril. Točno. Njihov pogum si zasluži priznanje. Božič prihaja decembra, čas za razmislek in hvaležnost. Da,
To je spomin na mir in enotnost. Mislite, da bi morali več razpravljati o teh temah? Vsekakor, pomaga nam bolje razumeti svojo zgodovino. In spodbuja spoštovanje svoboščin, ki jih uživamo. Lekcija 19. Priporočila za potovanja. To je pomirjujoče. Prihodnje leto nameravam potovati v Evropo. Kako razburljivo! Imate v mislih kakšno določeno državo? Razmišljamo o obisku Italije in Francije. Kakšna priporočila? Absolutno. Umetnost si morate ogledati v Firencah in Eifflov stolp v Parizu. Ti zvenijo neverjetno. Na obeh mestih sem slišal tudi odlične stvari o hrani. Da, testenine v Italiji so neverjetne, za pecivo v Franciji pa je treba umreti. Komaj čakam, da jih poskusim. Kaj pa skriti dragulji, ki niso tako turistični? Razmislite o obisku manjših mest, kot sta Cinque Terre v Italiji ali Alzacija v Franciji. Odlične ideje. Rada raziskujem zunaj pretepane poti. Lekcija 20. Zagovarjanje človekovih pravic. Pomembno je spregovoriti proti zlorabam človekovih pravic. Absolutno. Zato moramo ostati neodvisni od vpliva vlad. To je res. Ključnega pomena je ostati objektiven in dati prednost človeškemu dostojanstvu. Da, ozaveščanje lahko privede do pomembnih sprememb. Kateri so po vašem mnenju učinkoviti načini zagovarjanja teh pravic? Družbeni mediji so lahko močni za širjenje informacij in mobilizacijo podpore. Vsekakor! Povezuje ljudi po vsem svetu zaradi skupnega razloga. Tudi lokalna gibanja lahko pomembno vplivajo na lokalne skupnosti. Točno! Vsak glas je pomemben pri boju za pravičnost. Lekcija 21. Zgodovinski kontekst. Kmetijsko naselje v Port Royalu v današnji Novi Škotski je bilo pomembno. Da, igral je ključno vlogo v zgodnji kolonialni zgodovini. Čeprav so bile Port Royal in druge kolonije zelo mešane, je bil to talilnik kultur. Točno! Ta raznolikost je oblikovala skupnost na več načinov. Kakšni so bili po vašem mnenju izzivi, s katerimi so se soočali takrat? Morali so se prilagoditi novim okoljem in graditi odnose z avtohtoni ljudstvi. To je res. Sodelovanje je bilo bistveno za preživetje in rast. Da, in postavila je temelje za prihodnja naselja v regiji. Zanimivo je, kako se zgodovina odvija skozi te zgodnje interakcije. Lekcija 22. Ureditev sob. Ljudje ostanejo v sobi za vikend. Koliko nas je tam? 3 smo, zato potrebujemo dodatno ležišče. To je smiselno. Ste razmišljali o tem, kako urediti prostor? Razmišljal sem o uporabi zložljive postelje, da bi prihranil prostor. To je pametna ideja. Lahko ga enostavno shranite, ko ni v uporabi. Točno! Poleg tega ohranja prostor urejen. Kaj pa skupna območja?
prav tako bi morali biti udobni. Strinjam se. Prijeten prostor za sedenje bi bil kot nalaž za skupno sprostitev. Lekcija 23. Pad Thai Delight. Ta recept je videti precej preprost za sledenje. To je super. Obožujem Pad Thai. Kaj je torej naslednji korak? Najprej moramo zbrati vse sestavine. Ja, rezance in omako imam pripravljene. Kaj še potrebujemo? Za okras bomo potrebovali nekaj sveže zelenjave in arašidov. Sliši se okusno. Zelenjavo lahko nasekljam, medtem ko kuhate rezance. Popolno timsko delo. Že voham okuse, ki se združijo. To je tako tolažilna jed. Ali pogosto uživate v kuhanju? Jaz imam. To je zabaven način izražanja ustvarjalnosti. Lekcija 24. Začetek pogovorov. Ne vem, kako včasih začeti pogovor. Lahko je zapleteno. Odličen način je postavljanje odprtih vprašanj. To je smiselno. Spodbuja bolj poglobljene odzive. Točno. To kaže, da vas resnično zanimajo njihove misli. Katera je nekaj dobrih odprtih vprašanj, ki jih je treba preizkusiti? Lahko se vprašate o njihovih najljubših potovalnih destinacijah ali hobijih. To so odlične ideje. To bom zagotovo imel v mislih. In ne pozabite aktivno poslušati njihovih odgovorov. Gradi odnos. Prav. Vključevanje v pogovor je prav tako pomembno. Lekcija 25. Trajni izdelki. Pregledi pravijo, da je trpežen in izdelan iz masivnega lesa. To se zdi obetavno. Vedno imam raje kakovostne materiale. Da, trajajo dlje in so pogosto bolj estetsko prijetni. Točno. Poleg tega masivni les daje topli občutek vsakemu prostoru. Ste videli kakšne posebne predmete, ki so vam pritegnili v oči? Ogledal sem nekaj kosov pohištva, ki ustrezajo temu opisu. To je super. Vlaganje v dobro pohištvo je pametno. Vsekakor. Resnično lahko izboljša celoten videz sobe. Preverimo tudi garancijo. Lekcija 26. Znanstveni dokazi. Sprva je bilo v tej teoriji nekaj nasprotovanja. Toda od takrat ga podpirajo dokazi številnih področij znanosti. Točno. Zanimivo je, kako lahko raziskave spremenijo dojemanje. Da, znanost se nenehno razvija, ko se pojavljajo nova odkritja. Katera so po vašem mnenju ključna področja, kjer so se pojavili ti dokazi? Pomembno so prispevala področja biologije in znanosti o okolju. To je res. Zagotavljajo podatke, ki nam pomagajo razumeti zapletene sisteme. Pomembno je, da ljudje ostanejo obveščeni o teh napredkih. Absolutno. Znanje nam omogoča, da sprejemamo boljše odločitve. Lekcija 27. Dinamika skupnosti. Iz središča skupnosti se zdi, da se nekateri želijo premakniti v nasprotno smer.
Da, zanimivo je videti, kako se lahko mnenja razlikujejo znotraj skupnosti. Zanima me, kaj spodbuja to željo po spremembah. To bi lahko bil odziv na nove izzive ali spodbuda za posodobitev. To je smiselno. Pomembno je uravnotežiti tradicijo in napredek. Točno! Moramo najti skupno stališče, da bomo skupaj napredovali. Ali so obstajale kakšne uspešne pobude za združitev vseh? Slišal sem za srečanja skupnosti, namenjena spodbujanju dialoga. To je korak v pravo smer. Odprta komunikacija je ključnega pomena. Lekcija 28. Ustvarjalne prodajalne. Kaj pa ti? Kaj ste počeli v zadnjem času? Pred kratkim sem začel slikati. To je odličen ustvarjalni izhod. To se sliši vznemirljivo. Kaj vas je navdihnilo za začetek? Želel sem način, kako izraziti svoja čustva in se sprostiti po dolgem dnevu. Umetnost je tako terapevtski način sprostitve. Kaj radi slikate? Uživam v pokrajinah, predvsem v naravnih prizorih. Te morajo biti lepe. Narava ponuja toliko navdiha. Da, in pomaga mi povezati se z okolico. Ste razmišljali o tem, da bi se udeležili tečaja, da bi izboljšali svoje sposobnosti? Lekcija 29. Kanadski športniki. Zanimivo je videti, kako bo Kanada javnosti še naprej zagotavljala športnike mednarodnega kalibra. Absolutno. Tekmovanje z najboljšimi je takšen vir ponosa. Da, in resnično prikazuje talent, ki ga imamo v tej državi. Kako se po vašem mnenju pripravljajo na takšna tekmovanja na visoki ravni? Programi usposabljanja morajo biti strogi in se osredotočati na fizične in duševne vidike. Vsekakor. Duševna žilavost je prav tako pomembna kot fizična moč. Ste spremljali kanadske športnike, ki vas navdihujejo? Ja, nekatere olimpijce občudujem zaradi njihove predanosti in vztrajnosti. Res so odlični primeri za mlajše generacije. Lekcija 30. Zavedanje o spolnem zdravju. Pomembno je razpravljati o tem, kako je mogoče, da ženske sodelujejo v spolnih odnosih brez večjega tveganja neželene nosečnosti. Da, razumevanje možnosti kontracepcije ima pri tem ključno vlogo. Točno, na voljo so različne metode od tablet do dolgodelujočih naprav. Tako je. Bistveno je, da so ženske obveščene in se počutijo močne pri svojih odločitvah. Ključnega pomena je tudi komunikacija s partnerji o teh možnostih. Absolutno. Odprte razprave lahko pomagajo zagotoviti udobje obeh partnerjev. Katere so po vašem mnenju pogoste napačne predstave o tej temi? Mnogi ljudje še vedno mislijo, da kontracepcija ni učinkovita, kar ni res. Da, razumevanje, kako deluje vsaka metoda, lahko te mite odpravi. Lekcija 31. Služkinja megle. Obstaja posebna legenda, imenovana služkinja megle. Da, zanimivo je, kako lahko legende zajamejo domišljijo. Zgodbe o drznih, ki so se soočili s padci, so vznemirljive. Absolutno.
potrebno je veliko poguma, da se tako približamo takšni moči. Kaj menite, da pritegne ljudi k tem drznim zgodbam? Mislim, da gre za kombinacijo pustolovščine in človeškega duha. Točno, spodbuja nas k razmišljanju o lastnih mejah in pogumu. In takšne legende pogosto poučujejo pomembne lekcije o spoštovanju narave. Da, spominjajo nas na lepoto in nevarnost, ki sobivajo na svetu. Lekcija 32. Potovanje na Tajsko. Pravkar sem se vrnil s Tajske in bilo je neverjetno. To se sliši čudovito. Kaj je bil vrhunec vašega potovanja? Kultura in hrana sta bila neverjetna, toda moja prtljaga se je na poti izgubila. Oh ne, to je moralo biti stresno. Kako vam je uspelo? Na srečo mi je hotelsko osebje pomagalo najti nekaj bistvenih stvari, medtem ko sem čakal. To je olajšanje. Super je, ko so vam ljudje pripravljeni pomagati. Da, in še vedno sem užival v raziskovanju trgov in poskušanju lokalnih jedi. Katera je bila vaša najljubša jed? Vsekakor pad thai. Bilo je drugače od vsega, kar sem imel prej. Lekcija 33. Reševanje obroka. Vse je v redu, še vedno lahko rešimo obrok, ki smo ga načrtovali. Absolutno. Kaj predlagate, da naredimo, da to popravimo? Morda lahko recept nekoliko prilagodimo in dodamo nekaj novih sestavin. To se sliši kot dobra ideja. Malo ustvarjalnosti lahko še veliko pomaga. Da, v hladilnik lahko vgradimo vse, kar imamo. Odlično. Izkoristimo ga kar najbolje in uživajmo v procesu kuhanja. Točno! Kuhanje mora biti zabavno, tudi če stvari ne gredo po načrtih. Strinjam se. Vse je v tem, da skupaj uživate v trenutku. Naslednjič bomo pred začetkom še enkrat preverili naše sestavine. Lekcija 34. Prvič letenje. Če letite prvič, ne skrbite. To cenim. Slišal sem, da je lahko nekoliko presenetljivo. Obstajajo samopostrežni kioski, ki olajšajo prijavo. To je dobro vedeti. Zagotovo jih bom iskal. Osebje bo na voljo za pomoč, če imate kakršnakoli vprašanja. To je pomirjujoče. Zdaj se počutim nekoliko bolj samozavestno. Ne pozabite prispeti zgodaj, da si zagotovite dovolj časa. Odličen nasvet. Želim zagotoviti, da bo vse potekalo gladko. Odlično vam bo šlo. Uživajte v navdušenju svojega prvega leta. Lekcija 35. Negovanje umetniških strani. Ne bi se mogel več strinjati. To je čudovit način za negovanje naše umetniške strani doma. Absolutno. Vključevanje v ustvarjalne dejavnosti je lahko tako izpolnjujoče. V kakšnih umetniških projektih uživate? Obožujem slikati in se včasih ukvarjam z lončenino. To se sliši fantastično. Od nekdaj sem občudoval keramiko. Tako zadovoljivo je ustvariti nekaj z rokami. Da, to je tudi odličen način za izražanje čustev. Točno.
Imate ustvarjalni hobi, ki ga navdušujete? Uživam v fotografiji. Ujemanje trenutkov je posebna izkušnja.